Imate radi Wagnerja? Ivan Vurnik ga je oboževal. Skratka, po temle vizualno-glasbenem tandemu Mirana Kambiča in Aleksandra Arsova se začenja večer, v katerem bomo čim bolj sistematično povzeli opus uresničenih del Helene Vurnik in Ivana Vurnika ter njegovih vizij, vizionarskih zamisli arhitekta in inženirja Ivana Vurnika. To je vsekakor utemeljitelj moderne arhitekture in urbanizma na Slovenskem. Seveda vedno omenjan v kontekstu Svete Trojice preostalih dveh arhitektov, slabih 20 let starejšega Maksa Fabjanja in dobrih 10 let starejšega Jožeta Plečnika. Z nadarjeno slikarko, rojeno Elene Kotler na Dunaju, je najprej živel na Dunaju po poroki po letu 13, nato v Ljubljani, na Ljubljanskem gradu, nato na Finžgarjevi ulici, do smrti pa tu na Partizanski 6, kot se zdaj imenuje, v Radovljici. Kako se je kalil, izobraževal, dozorel arhitekta, ki je v povezavi s secesijo in tako imenovanim narodnim izrazom in ženo iskal narodne prvine, se na to obrnil funkcionalizem po znameniti svetovni razstavi 25. leta v Parizu, ves čas svojega ustvarjanja opravljal naročila za cerkev in imel ob profesuri na arhitekturi oziroma tehniki znotraj Ljubljanske univerze vizionarske zamisli. Vse to v naslednji skoncentrirani, slabi uri, čeprav bo dobra, z mojima sogovornikoma. Torej, v nocojšnji večer sta bila povabljena kot sogovornika še dva poznavalca. Žal se zaradi višjih sil nista mogla udeležiti tega srečanja, samo na kratko o njima. Dr. Breda Mihelič je umetnostna zgodovinarka, največja oziroma velika poznavalka v tem kontekstu secesije, in pa poznavalka socialne arhitekture. Vsekakor bom s sogovornikoma obdelila tudi te dve temi. Zdaj dela na Urbanističnem inštitutu. Medtem ko profesor dr. Boris Leskovec je izredni profesor na Fakulteti za arhitekturo, smer njegovega raziskovanja pa so predvsem športni objekti, zato je zelo dober poznavalec Sokolskega doma na Taboru. Predvsem pa je bil dr. Leskovec avtor scenarija, filma z naslovom Iskalca. Jutri zvečer bo ta film na voljo na televiziji, ves čas je na voljo na spletu MMC-RTV portalu v arhivu. Vabljeni k ogledu, zdaj pa kmalu povabim mojo nocojšnjo sogovornika. Magister Gojko Zupan je v bistvu eden največjih ali pa kar največji slovenski poznavalec javnega prostora in njegovega opremljanja, torej tako imenovanega urbanega pohištva. Na to temo je spisal več monografskih in drugače specializiranih publikacij. Z nami pa je kot velik poznavalec arhitekturne dediščine, predvsem Ljubljane in seveda cele Slovenije, sicer sekretar na Ministrstvu za kulturo, na direktoratu za kulturno dediščino. Dobrodošli, gospod Zupan. Profesor dr. Janez Koželj je redni profesor na Fakulteti za arhitekturo, soavtor in avtor več monografskih publikacij, predvsem o Plečniku, tam z Damjanom Prelovškom in Andrejem Hravskim in zadnja je pa večja publikacija monografska o Maksu Fabjanju. Prav tako soavtor in avtor številnih vidnih arhitekturnih del v Sloveniji, da vam obudim spomin samo na dva, mogoče uspešne stožice jim recimo, to je novomeški Portoval, še z arhitektom Jožetom Jakijem in pa eden in edini viadukt Črnikal, tukaj pa z Marjanom Pippenbacherjem. Profesor dr. Koželj je sicer specializiran za sodobni urbanizem, razume sodobna mesta, na mestni občini Ljubljana opravlja funkcijo podžupana, opravljajo profesionalno, ker pa jo opravlja nepoklicno, ga ne bomo opremenjevali z aktualno politiko. Dobrodošli, profesor Koželj. Torej, naš pogovor se bo kot ping-pong odvijal med arhitekturno dediščino in urbanizmom in skratka, skušali bomo čim bolj jasno predstaviti, kako se je kalil, izobraževal,
rastel v profesorja Ivan Vurnik in kako je ustvarjal v svojih dveh, treh najbolj značilnih slogih. Magister Zupan, v kakšnem času je rastel Ivan Vurnik, kako je potekalo njegovo izobraževanje, kako je prišel prek inženirstva, arhitekture do profesure? Ja, če se najprej v nekem nadaljevanju na glasbo in na dvorano, v kateri sedimo, postavimo v te plesno držo, bi morali reči, da je Vurnik živel v nekem zanimivem času, ker ko se je on rodil in šolal, ne, je bila to še dežela Polke in Valčka in ko je prišel na Dunaj, se je seveda mogel naučiti kakšne četvorke, mazurke in malo bolj gospodskega Valčka. Živel pa tako dolgo, da če vse tiste trobente dveh vojn izpustimo, je na koncu bil seveda razočaran rahlo nad mladino, ki je poslušala že Rolling Stones pa Beatle. To je treba poudariti zaradi tega, ker gre za neko širše kulturno okolje, o katerem je tudi v knjigah že kar veliko narejenega in napisanega. Tudi kolega Globočnik o tem pisal in Radovljica to ve, pa ne samo Radovljica, ampak tudi širše okolje, kar spominja tudi kakšen primek Šubic, kajti predniki Vurnika pridejo sem iz Poljanske doline. Skratka, gre za neko tradicijo podobarske družine, kar da neke osnovne temelje dvema arhitektoma, ne, ker osebno me zelo moti, da mislimo, da v Sloveniji samo enega velikega arhitekta, ne dva manjša, pa ostalega pa ni nič. Ne. Kajti, če bi šli ne samo, kot ste odlično začeli s Fabijanijem, tam okoli 1865, bi videli, da se takoj za Vurnikom, ne, tam 1890, pa 94-90 se rodi Stanko Blovdek. 94 pa Vladimir Šubic, ki ga zelo dobro profesor Koželj tudi pozna. Skratka, gre tukaj za neke širše okvire, kjer pa se je Ivan Vurnik razvil počasi. Ne, in imel je veliko srečo, ne, ker Slovenci ponovadi imamo neke težave sami s sabo, dokler ne zvonimo s kakšnim zvonom na Blejskem gradu, je treba povedati, da istega leta, kot Ivan Vurnik se je rodil, naprimer, Modigliani. Verjetno večina slišala za tega slikarja in njegovo življenje skupaj z raznimi pomagali in damami v Parizu. Ampak, če se je rodil on 1884 in umrl 1920, poglejte, kaj je Vurnik do leta 20 naredil. Če bi imel tako kratko življenje, bi bilo to samo šolanje, pa neka škofova kapela v Trstu in nekaj drugih malenkosti. Skratka, arhitekt je moral, poleg tega, kar je sam zapisal, na takem zapisu življenjskem, na razstavi v Šivičevi hiši, in s tem prvič širši javnosti malo bolj odkrito, to, kar manjka tudi v monografiji, kaj je delal po tisti ljudski šoli, da je dobro desetletje hodil v srednje šole v Kranju in Ljubljani. No, ni mogel dokončati v Kranju, ampak ja, v Ljubljani je pa... Je sam napisal, da je malo zasanjano, da se je ukvarjal z nekimi zadevami. No. Skratka, potem je pa pohitil, tako kot je zdaj malo predolg, sem že na Dunaj in je potem pri Kenigu na tehniški fakulteti, lahko rečemo, zelo gladko doštudiral. No, potem je pa še drugega profesorja, seveda Maksa Fabijanija, ki ga je usmeril za nekaj semestrov k Otu Wagnerju in tam je pridobil že tak renome, da so ga, ne tako sicer kot plečnika za celo leto, ampak vsaj za 3 mesece poslali v Italijo. To so verjetno danes za študente bolj sanje, da bi jim dal štipendijo za 1 leto ali pa za 3 mesece Rima. In se potem vrnil v tisto lahko rečemo, okolje, ki mu je bilo na začetku naklonjeno, ker je delal kot nek pomožni arhitekt v Hofburgu, skupaj z vsemi tistimi stvarmi, ki jih danes narabijo, se pravi prerisovanjem tega in onega, ne, ni bilo še niti enega fotokopirca. In kasneje, zaradi tudi nacionalnih pritiskov, tudi to je krasno zapisano z njegovo pisavo v Šivčevi hiši,
se je z ženo že umaknil v slovenske kraje, takrat seveda še v Avstro-Ugrski. Če spustimo pol tista vojna leta, ki jih je kar srečno prestal, ker jih je preživel prve svetovne vojne. Ampak začel na fronti? Ja, na Soški, ne, ampak dovolj hitro, da ni bil med tistimi 300 tisoč mrtvimi in milijon žrtvami in se potem ukvarjal z urejenjem pokopališčem do Srbije in seveda potem je tisto ključno obdobje, ki pa so že v območju formiranja šole, se pa tudi to začne v plesni dvorani, ne, ker je sam zapisal, da je z Maksom Samcev na plesu akademikov v Narodnem domu, to je seveda zdajšnja Narodna galerija, 4 ure prepričeval takrat ne, najvišje predstavnike univerze, da bi bilo vredno v Ljubljano pripeljati nekega arhitekta iz Prage, nekega Jožeta Plečnika. Pa mislim, da bi bilo dobro, da še Janez kaj k njemu doda. Še mogoče sploh, ker je najprej povabil v resnici Fabianija. No, to je širša zgodba. Mi včasih premalo gledamo, odkot je bil Fabiani, pa koliko je bil Fabiani takrat star. Ne, Fabian je imel takrat praktično kompletno mavrico svoje kariere za sabo. Vemo, da je bil on kot osebni svetovalec prestolo naslednika, ki so ga ubili v Sarajevo. In imel je tudi tisto narodno zavest, ki vsakega človeka tam pri 50-ih, 60-ih začne grabiti, da greš v neke domače kraje, v Kobdil, v Štanjel in urejati seveda številne uničene vasi po prvi svetovni vojni, po tem, kar je Soška fronta naredila. In tudi o tem ve profesor Koželj veliko, ne, ker so tudi pisali nekaj vodnikov o Fabijani, o Krasu in podobnih zadevah. Se ustavimo na točki leta 1919, ko se začne formirati Ljubljanska univerza in pri tem je že navzoč takoj, takrat če ne profesor Vurnik, takoj postane docent, povabi dejansko najprej Fabianija. Fabiani malce taktizira in se mu zdi, da to ni nekaj, kar bo dolgo trajalo. Mogoče so celo neka nesoglasja med njim in Plečnikom, celo bolj kot med njim in Vurnikom v tistem času. Ker pa Ivan Vurnik povabi zelo nesebično in odprto tudi Jožeta Plečnika, ta postane že v letu 1920 profesor, medtem ko redni profesor pa postane Ivan Vurnik v šolskem letu 1925-26. Nadaljujemo pri tem formiranju šole in profesure ali gremo mogoče že v posamezna dela, da kronološko zagledamo, kako je ustvarjal, kaj bi vam bolj ustrezalo, profesor Koželj? To ni pomembno, kaj meni ustreza. Bolj zanimivo. Bolj bilo verjetno zanimivo slišati ali pa spregovoriti o tem, dejansko, kakšni so bili tisti časi. Ne? Tisti časi so bili pač kot tudi danes, skrajno negotovi. Ne? Zato so se seveda osebne usode vseh teh protagonistov na tedanji sceni, ne? Tako politični, seveda, kot tudi arhitekturni, pravzaprav med sabo križale in so bile tudi te usode zelo negotove. Kaj to ste dobro ugotovila. Ne? Seveda bi šola za arhitekturo, novostanovljeni oddelek, veliko pridobo, če bi prišel prvi, teda edini doktor arhitekture v Avstro-Ugrski, bivši Avstro-Ugrski monarhiji, na to mesto, ker bi seveda ta oddelek takoj pridobil na ugledu vizavi na druge, recimo na pravni, na pravno fakulteto, ne, ki je bila temelj te univerze. Vsakem tak svetovljan bi seveda zelo veliko pomenil, ne, za ugled novo stanovljenega oddelka. Tako pa je v bistvu Plečnik seveda nimo tega, kako bi rekel, žara, nimo tega svetovljanskega pedigreja, ki ga je imel Fabiani, bil pa zato seveda bolj primeren, da ste, ker se verjetno Fabiani in Urnik ne bi mogla že zaradi let, ne, pa tudi malo za pogledano arhitekturo ujet. Zato
je bi kolega prav povedal. Ne? A veste, to sta bila že neulovljiva. Za Fabijana je bilo že prepozno, če smem po domače povedati, da gre ustanavljati na oddelek, ki se začne s prvim letnikom ukvarjati z neukimi študentkami in študenti. Ne? To ni bilo za njega. Ne? Če je vendar že izkusil tisto največjo možno slast, ne? Ki v bistvu je to neka slast, če smem povedati, da biti prvi arhitekt monarhije, biti takoj za Ferdinandom, ne? Biti pravzaprav njegov osebni arhitekt. Ja. In zato je seveda bilo veliko bolj primerno in sem vesel, da se je pač tako zgodilo, kot se je zgodilo, da je prišel veliko bolj skromen, ne, zadržan, bogaboječ, ne, kar je prav povedal. Ne. Plečnik z eno, bi rekel, vizijo izgrevati dušo mladih ljudi, ne jih učiti sveta, ne jih učiti teorij arhitekture, ampak jih začeti vzgajati v ponižnosti malo, ne, do te tako ustvarjalne, tako pomembne stroke, kot je ustvarjanje in oblikovanje prostora, da jih je lahko začel navajati na disciplino, ki jo seveda ta poklic zahteva in tudi na poslanstvo, ki ga potem ima. Tako da je bilo to dobra količina, da pač žal je bilo že Fabijane prepozno. Vedno je tako v zgodovini, da za eno bi bilo dobro, pa za drugo ne bi bilo. Ampak za razvoj ljubljanske šole se mi je zdel, da je bilo to pomembno. In drugo se mi je zelo pomembno, seveda, da je potem tudi Vurnik postal profesor. Da sta se utirila tiste dve smeri, ki sta potem se še vlekle skozi vso ljubljansko šolo za arhitekturo, kot imenujemo, vsaka bolj umetniška in bolj tehnična. Če smem kar tako direkt povedati. Seveda, se je eni se na začetku inženir... še ni bilo čisto, ampak potem se je tako, sta se v bistvu tako, ne vem, izoblikovali, ali bi rekel, ustalili te dve smeri in ta, te dve smeri, če se smem pa kdo še tako reči, sta v dialektičnem smislu pač osnova za eno evolucijo, ker mora biti vedno konkurenca, vedno mora biti neko nasprotje, da lahko iz tega izide neka sinteza. In tako se je v bistvu zgodba o, ali zgodovina in zgodba seveda, in zgodbe z njo povezane, ljubljanska šola za arhitekturo začela na srečen način. Ne glede na to, da kroži cel kup anekdot o tem, kako so določeni študenti vstopili v seminar, kot se je reklo, k profesorju Plečniku, pa jih je ta zelo vehementno odslovil in so šli k Vurniku, on jih je takoj sprejel in mentorsko začel delati z njimi. Ne glede na to, da nekateri omenjajo, da je Vurnik imenoval Plečnika sosed, ker sta imela sosednje prostore, ali pa un gospod, po drugi strani pa tudi strokovnjaki se strinjajo, da sta pravzaprav imela nek džentelmenski sporazum, kavalirski odnos, ki je pravzaprav pripomogel k temu, da so rasli eni in drugi. Plečnikovi študentje so, in to je spet fascinantno, odhajali vsaj 20% v tujino, predvsem v Pariz, se tam tudi uveljavljali, in Vurnikovi študentje so odhajali bolj v Berlin in tudi tam vsaj eden oziroma več pustili svojo sled. Tako da ta dualizem se potem nadaljuje še po vojni, ko pa pride Edo Ravnikar in potem Edo Mihevc, tako da Slovenija je očitno ves čas tako rekoč na dvoje. Če smem samo prebrati en kratek citat, Vurnik pravi, da je srečal gimnazijskega profesorja na sprehodu po Ljubljani, doktorja Valentina Korena, in tam mu je rekel, vedite in zapomnite si, da Ljubljančani poznajo samo enega Boga, doktor Franceta Staleta in njegovo arhitekturo Perenis. Torej, to je naslov knjige umetnostnega zgodovinarja o Plečniku, večna arhitektura. In zadnji stavek tega citata, Ljubljana časti samo enega Boga, Plečnika. Mogoče ni plodno razmišljati, a je bil en Bog, a je še danes. Mislim, da vedno znova neki valovi cunamija prihajajo poznavalcev in ljubiteljev, ki seveda preferirajo enega ali drugega. Ampak, zdaj bom pa zaključila in vama dala besedo z enim Fabijanjevim citatom, ki gre pa takole. O Vurniku še ni mogoče govoriti. To je bilo leta 1960, se pravi dve leti pred smrtjo 95 let starega Maksa Fabijanja.
Je talent, ampak druge sorte, druge kvalitete kot plečnik. Če rečem plečnik, ne morem govoriti o vurniku, to je drug sistem, drug svet. Vurnik ima specialen dekorativen talent. Ne znižam vurnika s tem, s plečnikom ga pa ne morem primerjati. In potem Marko Poceto, eden največjih poznavalcev dela Maxa Fabianija, zaključi, se je slovenska kultura že poskusila poglobiti v raziskavo tega sistema in tega sveta, torej vurnikovega. Ni se še poskusila poglobiti, ampak tudi ta pobuda Centra arhitekture Slovenije je dober korak v to smer. Res, ne moramo govoriti, da ju primerjamo, čeprav ju kar naprej primerjamo. Da pa zagledamo bolj natančno opus Ivana Vurnika, mogoče historično pogledamo te glavne postaje, po katerih je najbolj znan, mogoče skozi sloge ali pa skozi mešano, se pravi, to, kar naj bi bil njegov narodni slog, pa je v resnici vezan na secesijo in ekspresionizem. Drugi je potem obrat po letu 25 in je odkritje funkcionalizma in na tem področju nekaj zelo močnih izdelkov in tudi načrtov in pa ves čas cerkvena arhitektura. Kateri so tisti najpomembnejši objekti, ki burjo domišljajo na vse zadnje še danes? Profesor Koželj, ali? Izvolite, izvolite, magister. No, mečken širše. V tisti citatih, ne, arhitekture perenis, mi nismo narod arhitekture. Mi smo narod diktature črke. Ne, ker pri nas so Trubar, Prešeren, Cankar in tako naprej. In arhitekti postanejo pomembni kulturni ustvarjalci, ko dobijo knjigo. Ne, se pravi, ko preberemo o nekem arhitektu, in seveda zdaj poplava teh monografij. In Plečnik je imel seveda še eno aureolo, ker takrat, ko smo rekli, da začenja tukaj Vurnik šele, naprimer, delati tam tisti vodni inštitut, ki ga je potem preoblekel Valentinčič, ne, in ga skoraj ne prepoznavamo kot Vurnikovega, ali pa dela anatomski inštitut, med katerega se vozimo, pa skoraj ne vemo, da je. In je prvo res temeljito delo iz leta 19. In zanimivo in tudi zelo racionalno. No, takrat je Plečnik arhitekt Masarikov na Hradčanih. Skratka, dela neko večnostno arhitekturo najbolj, lahko rečemo, vzorčni slovanski državi srednje Evrope. Ker treba vedeti, kaj takrat pomeni Češka ali pa Češko-Slovaška republika. Fabiani, vemo, je že za sabo imel vse od Artarije do Uranije in se mu ni bilo treba več dokazovati in se ukvarjal z urbanizmom. In zato je zelo lucidno to, kar reče Fabiani, določenih stvari se ne da primerjati ali pa bi jih morali po fazah primerjati. Ne, ker to, kar rečemo, da še ni v marsičem že narejeno, sam ne eno, ampak 10 knjig je treba prebrati, ker prvi postavi rob secesije profesor Šumi, ne, ki kakorkoč ljubljansko secesijo konča z Vurnikom in z njegovo banko, to pisano fasado nasproti Uniona in je dejansko treba pogledati tam kontekst kompleten, ne, se pravi Vansaš, z Unionom in mestno hranilnico in skupaj z drugo banko, ki je že v pisanih barvah slovenske zastave, bela, modra, rdeča. Na drugi strani pa smo rekli, da treba upoklicati še ostale arhitekte, da ko prestopi tisto mejo Sokolskega doma, ki jo je treba primerjati s Plečnikovo šišensko cerkvijo, saj v tlorisu, ne, iskanje neke idealne forme z notranjim stebriščem, ki je obdano z, lahko rečemo, arkadnimi hodniki pri Plečniku ali pa tukaj z zunanjimi prostori, seveda gre tukaj za arhitekturo narodnih domov, ne, bi spet šli nazaj nekaj korakov ali pa nekaj naprej in pride do neke slepe ulice tudi pri Vurniku. Ne. To je fasada Kranjskega narodnega doma in že pred tem
pa dela spet za socijalo, ker je imel izjemen socialen čut, bolnico na Golniku. Poglejte, kaj piše pod načrti bolnice na Golniku. To je šlo za neko bolnico, ki so jo delali tudi za takratne posledice vojne. Se pravi, bolnice so rabe za invalide, za pljučne bolnike, za vse tiste, ki so se zastrupili z bojnimi strupi in podobno. Ne gre samo za eno linijo treh gotskih linij ponovljenih v glavni fasadi, še marsikaj je zadaj. No in seveda se Vurnik potem postavi k tistemu, ker bo seveda kolega Koželj še bolj poudaril, da postavi prvo, lahko rečemo, vzorčno, karejsko, socialno naselje v Mariboru. In tukaj pa ne gre za usporednico s Plečnikom, gre seveda že za usporednice s Šubicem, ki dela v Ljubljani te hofe v tisti tradiciji iz leta 1928 z Dunaja. Se pravi, velike blokovske socialne v narekovajih gradne, pa bi danes kar z veselem imeli stanovanja v takih stavbah, ne, kot smo rekli v kakšni Meksiki, ampak Mariborska kolonija je pa druga zgodba, ne, kjer tam osnovno tlo je 27 do 30 kvadratov, to zdaj noben ne proto meče za garažo, ne, ampak v okviru takratnih 50 tisoč dinarjev skupaj z županom, takratnim Mariborskim, uspejo narediti najprej 1970 ali 80 hišic, potem to podvojijo in tako naprej, ampak to, kar mi po vojni ali po urbanizmu, recimo raznih karejskih naselij, teh nižjih blokov, naprimer okrog Koseških ali pa tudi v Savskem naselju učimo, to je Fabijan že zdavni naredil v Mariboru, ampak ker je bilo to na desnem bregu, ne, ker je bilo to delavsko predmestje za železničarje pa delavce, smo na to pozabili, ne, ker potem, ko pride obdobje socializma, smo izumljali iste stvari spet na novo, na manj socialen način, kot se je bilo to že prej narejeno. In ne samo, da dobimo te delavske hišce, ki so jih lahko s krediti, ki so jih izplačali takrat še Mariborčani, dobijo v lasti, lahko tam živijo, naprimer železničari so se morali, ko so se upokojili iz svojih kolonij, izseliti, ampak ob tem dobimo tudi nize vrstnih hišc in podobno, to, kar potem recimo Ravnikar razvija v bližini tega vodno-gospodarskega inštituta s Lapajnetom in še z drugimi arhitekti. Skratka, zgodbe so bistveno širše in jih ne smemo banalizirati še enkrat na tisto dvojico Plečnik, Vurnik, kljub temu, da vemo, da tudi Plečnik dela kakšne hiše pod skupno streho kot nek poskus socialnih gradenj. Ne? Ampak Vurnik gre izrazito v te socialne stavbe, ali so to telovadnice, bolnišnice, kot smo rekli, delavske kolonije. Plečnik gre pa bolj tisto arhitekturo perenis, ne? Se pravi v cerkve tu in tam, v neke monumentalne stvari za takratno trgovsko zbornico in podobno. Ne gre točno, ker mi umetnostni zgodovinari ponavad skušamo vse v predalčke potlačati, ne gre vedno vsaka stvar v predal ali pa vsaka arhitektura, ampak vsaj tiste osnovne linije se pa tukaj vidijo in to se vidijo že, če pogledate spet načrt recimo hiše, ki jo Vurnik sam zase dela. Ne, fasada brez kakšnih okrasi, notri pa zelo racionalen tloris, ki bi skoraj rekel, da je tisti angleški tloris. Ne, v pol kleti kuhna z vsemi pritiklinjami, bivansko pritličje ali pa visoko pritličje, ne, in potem ateljeji proti vrhu. Za vse tiste, ki se ne spomnite tele hiše in za vse tiste, ki je danes niste videli, to je hiša brez strehe oziroma z ravnim zaključkom. Strehe so lahko ravne, ampak vsaka hiša v Sloveniji streho rabi. Dobrodošli v Radovljici na Gorenjskem, kjer otroku, ki nariše ravno streho, učiteljica vrne listek in reče, da je potreben po pupu 45% naklon. Za vse vas, ki mogoče niste zadnje dneve, tedne, mesece ali pa desetletja kot profesorja študirali enega, drugega ali tretjega arhitekta, bi jaz naredila samo kratek pregled skozi bistvena arhitekturna dela, profesorja Vurnika in potem vas bom prosila, da se ustavimo ob enih, dveh, treh mogoče najbolj zanimivih.
1913 sta takoj že delala skupno naročilo, to je bilo cerkveno naročilo, kapele škofa v Trstu, škofa Andreja Karlina, sta delala skupaj s Heleno Vurnik. To je še znotraj tega secesijskega sloga. Potem leta 19 pride prvo resno veliko naročilo, to je Anatomski inštitut v Ljubljani, tudi v filmu je bil, to je ta stavba z dinamičnimi, pa vendar zelo strogimi razporeditvijo oken. In pa že v istem letu 1920 notranjost presbiterijanske cerkve na Sveti Katarini, to je Topol nad Medvodami. Zelo zanimive rešitve, tudi del teh je bil v filmu. Potem je 2021 sanatorij na Golniku. To je stavba, ki deluje zelo monumentalno s temi gotskimi izpeljavami, ko jaz berem Mana v Zauberberg, vidim ta sanatorij. In potem znamenita zadružno-gospodarska banka, to je nasproti Uniona, nasproti kavarne oziroma Grand Hotela Union, z enimi najbolj izjemnih barov v slovenski, če ne evropski arhitekturi. In pa 23 do 25, že Sokolski dom Tabor, 22, 23 pa še Narodni dom Kran. Kot smo prej rekli, leta 25 se v njem prelomi, vidi svetovno razstavo v Parizu in vidi, da dekoracije, vsi ti floralni elementi, ki imponirajo obema sicer, so v arhitekturi, razen še mogoče na jugoslovanskem paviljonu, odrinjeni v preteklost. Čas je za funkcionalizem. Ta funkcionalizem mu imponira in leta 28 se zgodi potem že v Mariboru ta znamenita kolonija delavskih hiš, ki so jih tudi delali sami delavci, sami zase. Potem pa sledi tudi nekaj, recimo sanjarjenja, 1930. Leta, urbanistična zasnova Bleda, fascinantna razporeditev, ob kateri gre do lasje po konci nekaterim, sicer jih ne vidim, lokalnim poznavalcem, ampak to je fascinantna ureditev, ki se žal ni prijela. Vurnik jo je delal s številnimi študenti in z njimi odšel v Berlin, kjer so maketo v velikosti 1:10,000 tudi pokazali. To je bilo grandiozno delo, brez fotokopirnih strojev za ogromno prerisovanja. Seveda, 1932. Pride znamenito, spet zelo funkcionalno in hkrati moderno kopališče Oblagorica, na katerem ne samo, da postavi vertikalo, ki je tako zelo redka v slovenski arhitekturi, je tudi energetsko izredno napreden. Po celi severni strani je bakrena streha, po kateri se steka voda, ki se steka v bazen, ki se steka potem tukaj kot komunalna voda do konca pred trga. Torej, tako vizionarsko delo skoraj 100 let nazaj, naj se najde kakšna smreka, iz katere se bo tesala zipka za junaka, ki bo take vrste arhitekturo še delal. Potem Savnikova vila seveda v Radovljici, tudi vam znana, Grajski dvor, ki je seveda v nasprotju s tem vizionarskim stolpom pri kopališču zelo skromen in zadržan, ker je stolp v Grajskem kopališču, pardon, imenujem Grajsko kopališče, v kopališču Oblagorica, vzbujal začudenja, navdušenja, pa tudi nezadovoljstva, zato je potem mogoče Grajski dvor na videz tako skromen. In pa 34. leta, na vrat na nos, mogoče na pobudo Izidorja Cankarja, naredi Ivan Vurnik projekt za Nuk. Nuk, vemo, stoji Plečnikov, ampak on se loti svojega projekta. Profesor Koželj, katerega od teh objektov bi mogoče zdaj le izpostavili? Je zanimivo, ne? Se srečevati vedno s istim, kako bi rekel, motivom, ne? In vedno seveda razmišljati o tem, ker arhitekta verjetno tudi bolj kot druge hiše ne pustijo primeru. Ne. Vedno jih pogledaš, če drugega ne gledaš, kakšne stanje se jo. Ali pogledaš, kako se v različnih letnih časih ali pa urah dneva, pa samo letnih časih, ne, seveda, kaj daje od sebe, ne? Kako se starajo, kako jih ljudje uporabljajo, kaj se okoli njih dogaja. To so vse seveda zelo zanimive zgodbe, zelo zanimive utrinki, ker pa moraš drugim kaj povedati. Ne?
Seveda se ne da teh vtisov ponotranjih, ampak je treba potem seveda predelati. In z tega stalnega razmišljanja pride mrske, ima še kakšna taka mogoče, ne vem, če je ustvarjalna, ampak nova misel. In ena misel, ki se mi je utrnila pred kratkem, bila ta, ki je verjetno nič posebnega za poznavalce, pa sem za kolega mojega, ne, umetnost zgodovine predvsem, ne, da je Vurnik nekako ves čas sledil tisti resnici, ne, pravzaprav, da je v gotski arhitekturi, ki je ustvarjen stil, ki je v bistvu organska arhitektura, ki izhaja iz narave, no. Več možnosti za kreacijo, njegovo, ker je bil pač tak človek. Verjetno mu to občutljivost, no, da je to zaslutil, kot pa klasična arhitektura, ki je v bistvu umetna tvorba, ne, ki ni kreacija narave, ki je kreacija duha, ki se treba držati pravilno. In te dve stavbi sta nekako tukaj vmes. Ne. Una je taka težka, ampak je pravzaprav poskuša sicer narediti nekaj s tisto baročne cerkve, ki je bila prej, je skuša malo zabrisati, ampak je vendar zavezana pač teh osnovnim vprašanjem proporcije, simetrije, ravnovesi, ki izhajajo iz nekega geometrijskega reda. In zato se mi zdi vedno ta bolj zanimiva. No. Jaz tudi ne raziskujem, mislim, govorim o telovadišču, o telovadnici. Ta je veliko bolj zanimiva, ker v bistvu ne veš, kako je do nje prišlo. Ne, čist, ne. Seveda, kot vemo, ne, se ukvarjajo umetnosti zgodovine, nekateri še zmerno s tem vprašanjem, a od kje je to vzel, ne, kje je najdel tisto sonce, kje so te diamantne oblike. No. Pravzaprav so previdni, ko je treba kaj napisati, so zelo previdni. Predvsem ti, ki se ukvarjajo pravzaprav z, kaj bi rekel, slogi, ne, izvori sloga in tako, da morajo čisto jeti. Ne, je pa nešto tako pastiš. Je nekaj, ki je kar tako, ne, kar nekaj bi lahko rekel. Ampak v bistvu pa tudi, kaj iščemo pol okoli, ne, primere, je malo tudi baroka not, ampak vendar nič skor. Mnogo več ga je videti, to smo bili na ekskurziji, pa smo to pokazali Čehe v Pragi, tistega njihovega znamenitega češkega kubizma, ena taka umestne, zanimive periode, ko se je vse lovil, kjer slog bo prevladal, da je potem res tudi tam zavladal funkcionalizem, tako kot je potem pri Vurniku. Ne? Rondo, kako se imenuje ta kubizm. Ne? Ja, ker pač, okay, ni čist kubičen. No? Nima samo kristalinskih oblik, ampak tudi druge. In zdaj se tukaj iščejo vse te zveze, a je zdaj Vurnik to poznal, a je on šel v Prago, a je on raziskoval sloge tudi na Češkem in Moravskem, tako je delil Plečnik. Kako je to z njim? Ampak potrjuje pa vse ta teza, tudi meni se zdi, no, da je gotika, ker je pač nepravilen slog, ne? Ker skuša pač posnemati naravo in njeno tektoniko sicer, ampak on ima potem privleče lahko vse možne oblike nase, seveda bolj, kot sem prej rekel, bolj odprta arhitektura, no? Več možnosti da, da kaj z nje nadiš, kot pa na strogost klasičnega izvora, kjer možeš naditi nek svoj jezik, kakšnega je Plečnik, seveda to je njegova res izjemna, genialna domislica, pravzaprav, on je mogel do tega prideti, ne? To je izum, ne? Dobesedno. Da ti narediš lastni jezik, ki ga potem uporabljaš ves čas, ker ga lahko tudi sam spreminjaš malo, ampak ki je se vedno sklicuje na klasičen temelj. Ne. Te mogoče ta dilema. Ampak to ni bil, od tega se meni potem vedno dozdeva, da je bil pač Plečnik strog do samega sebe. A veste, narediti iz klasične arhitekture moraš biti pogumen, ne, in moraš biti izredno stvarjalen, moraš imeti talent, da narediš svoj jezik in potem njega se držiš, in se ga držal do konca, pol na koncu je malo manjerizem, se je malo zapust, se malo zapustiš, ker pač na koncu, ko ti uhajajo življenjske sile, ti uhaja tudi seveda ta, kako bi rekel, striktnost, ne, doslednost, držati se načel, ki si jih sam dal. In tem, kaj je upavurnik, en tak gospod, ki je sicer imel načela, v njih veliko govorimo, ampak je bil bolj sproščen. No.
sam je, je ves čas iskal, ves čas je iskal, dobro, stanjač, itak, ne. A ves čas je sebe malo iskal in se iskal, ampak je vsem pustil prav v tem iskanju eno zelo, zelo zanimivo zgodovinsko sled prilagajanja časov, bi lahko rekel. Ker mi imamo pač arhitekte, ki se držijo, ne, in zato jim rečejo, so močne umetniške osebnosti. Imamo arhitekte, ki plavajo s časom, danes bi rekel, ki surfajo na, na, na premenah. Ne? In Vurnik je bil Beltan, no? Sam tok. Z enim citatom njegovim, umetniki so podobni ptičem, ki tudi ne dajo računa za vsako dejanje. Jaz sem zelo vesela, da ste se lotili ravno Sokolskega doma, nekateri med nami so bili ravno danes tam. Lahko vam potrdim, da je na fotografijah Mirana Kambiča Sokolski dom bleščeče lepši, kot je v resnici od blizu. Žal, kot smo rekli, mogoče bo pa mestna občina Ljubljana za 100. obletnico našla kaj fasadne barve in še česa podobnega. Jaz si pa drznem kot... To se bom pa jaz takoj uprl, to je politično vprašanje. Mestna občina da 49% proračunskih sredstv takoj za to hišo, ampak njegovi upravljalci, gospodari in lastniki, športniki, ki so nemarni, ne, ki jim to pač se obnove ne lotijo in seveda se na razpis najavijo. Sam, da ne bo tle delen. Trži, meni se zdi sijajno. Medtem, ko jih moja malenko svečas nagovarja, ne, ampak... Se pravi, je upanje. Meni se zdi tako, tako sijajno, da sploh mestna občina ima podžupana, ki je pravzaprav pristojen za urbanizem in arhitekturo. Ampak drznem si pa še, imam privilegij, da nisem arhitektka in lahko o stavbah govorim z jezikom, ob katerem se arhitektom kodrajo lasje. Kaj je ta Sokolski dom? To je svetišče telesni kulturi. To je pogansko svetišče telesni kulturi. Jaz si pač drznem to reči, pa me čuti, da nihče tega v stroki ne reče, ta sonca, to je mitraizem, to je čaščenje sonca, to je čaščenje lepote telesa. To ni zanikrna telovadnica z vonjem po potu, to je veličasten objekt, ki je oblit svetlobo, kot so oblite cerkve. In pač si je v tistem prvem desetletju svojega ustvarjanja Ivan Vurnik očitno prvoščil postaviti in mu je uspelo postaviti, ker na razpis so šli tudi drugi trije arhitekti, vključno s Plečnikom in se ne ve natančno, kako to, da je Vurnik to gradil, postavil je svetišče fizkulturi, kar je popolnoma sijajno. Izvolite. No, še z moje strani ena korektura. S kolesarjem Janezom se večkrat srečal, tam kjer shodim tudi vsak dan mimo Sokolskega doma. In prva stvar, ki je Sokolski dom, upam, da ga še dolg se nav noben pretaknil, ker takoj, ko bodo prišli arhitekti z novimi idejami in specialisti s termopanom in podobno, bodo tiste finesce, ki jih zdaj še ima, se pravi, kako se okna znotraj barva z belo barvo, pa zunaj zeleno, kako ni treba imeti vseh šipc enakih, ker se čist drugačno svetloba v tem, in drobnih detajlov do tega, kakšne že res rahlo oškrabljane luči visijo z fasade, to so neke finese, ki jih neki Angleži ne bi pustili spreminjati. In kot veste, jaz delam pri varstvu dediščine. Ampak pozabili smo urbanistično pogledati ta Sokolski dom. Ne? Kaj je tam zraven? Ne zdajšnja Metelkova. Ampak tam je bila ena ogromna masa ene avstro-ogrske kasarne, skupaj s historistično cerkvijo, ki jo je delal Wagner. Skratka, nekaj vele avstrijskega in prvo, kar naredi Vurnik, on gre kontra temu historizmu, ki je seveda z Dunajskega ringa in z Hofburga odlično poznal, ne, tudi od Kenega, pa še od koga druga. In on dejansko takrat išče nov slovenski izraz v obeh najbolj znanih hišah, ne, ampak ena je pač banka, kjer se je naslanjal na, na secesijo, ki je tudi Ljubljani izrazito slovenski slog. Treba primerjati, kaj se takrat dogaja s krajni še Baugezelschaft na drugi strani, tam okolj Cankreve in Betonove, ne, ker Fabijani je bil zelo luciden s formiranjem,
Ampak podobne težnje nastanejo tukaj, ker to ni kar telovadnica, ampak to je sokolska telovadnica. Ne, in vemo, da so takrat že tudi drugi delali, da je kasneje delal, par let razlike je, ne, za nekaj euharističen kongres, plečnik, seveda neko zadevo, ki se je znaje preformirala v Bežigrajski štadion. In ta telovadba je res prihajala že nekaj desetletij v Slovenijo s Sokoli. In prvo telovadnico, ki jo je treba iti gledati, je spet isti narodni dom v Ljubljani, ki sem ga že prej omenil, ki bo zdaj ležal telovadnico v zgubu, ampak pač namen posvečuje sredstvo, rabimo več prostora za Narodno galerijo. In tukaj je pa dejansko spet nek prostor, ki je služil ne samo telovadbi, ampak družabnim srečanjem. Ne, in Ivan Vurnik je tisti, ki dela tudi Aljaževo kapelo v Vratih. Skratka, je vedel, kaj pomeni planinstvo, ker Aljaž postal na vrh Triglava, Aljažev stolp ne samo zato, da eno pluče vino tam pusti, ampak zato, da identificira točko slovenstva. Ne, in to nekdo v Radovljici, ki vsak dan gleda proti Triglavu, ve. Na drugi strani, nekaj podobnega kot pri Plečniku, on sliši v podzavesti iz duh rezbarske delavnice in se neki oblik, v rekovajih totemov, lahko preseli v te presončene oblike. In treba vedeti tudi to, da mi smo takrat bili v času rezanja od vode. In voda je Mediteran, je morje. Rimska pogodba, rapalski sporazum, to so ista leta. In če bi takratne časopise odprli, je glavni problem, ne, kako pozitivno energijo imeti skozi telo, skozi duha, ker to je tisti duh, ki je ravno tistih letih lepo val potičeve znamke na pisma in to so znameniti verigari, ker tudi sonce v ozadju. Na drugi strani sta pa oba v teh ključnih delih, ne, pokazala, da smo mi pri Postojni in spet na vrhu Triglava odrezani. Takrat je bila meja, lahko rečemo, na sredi zdajšnje Slovenije. In če pogledate fasado Nuka Plečnikovo, ki jo banaliziramo zmer z Semperjem pa Bekleidung principom pa tako naprej, sam pološte jo na tla, pa kaj boste videli? Kraško ozemlje, ki gre proti valovanju in kadar je lep dan, vidite modro nebo, ki je seveda Jadransko morje. Plečnikov oče bil z Krasa. Ne? In to kompletnost nekega slovenstva, ne, ki mu takrat režejo meje na Primorskem, več kot 100 tisoč ljudi je tam ostali, pa 80 tisoč beguncev je prišlo v Ljubljano in v Maribor, kjer so imeli lahko kasneje težave s naselitvijo in iskanjem. To je vtkano ne direktno, ampak indirektno pa nedvomno v to arhitekturo. In če to pogledamo še potem s kompletom takratnih sokolskih, ne samo telovadnih vaj na prostem, ampak planinskih plesov, pa pogledati kakšno knjigo o plakatih iz tega časa, boste videli, da je to nujni del takratnega življenja in je to ne samo fiz kulturni, ampak je tudi kulturni dom bil, in še danes, če se spomnite, slušal včasih za snemanje kakšnih filmov ali pa česa podobnega, ne, ker ne smemo strogo ločevati, ne, kaj smem, Miro Cerar je telovadec, kakšen drug je pa pisatelj. Ne, ne, gre za isto kulturno okolje in dokler to okolje funkcionira, vidimo, ne, da je dejansko še vedno nek slovesen vhod, ki tako rekoč posesa mladino, ki gre noter, ne, in pridete v tisto slavnostno dvorano, kjer ste že sami sebi pomembni, ko greš proti tistim gotskim obokom. In tudi ti gotski oboki imajo še nekaj, lahko rečemo, prakonotacij Vurnikove podzavesti. Sprihodite se po Radovljici kdaj, ali po Radovljici, kot je. Ne, pa pogledajte, kakšne oboke ima Šivčeva hiša in kakšne robove imajo kakšni še stari kletni obokani prostori. Ne? Takrat
In danes se seveda otrok naredi takrat pred 10 letih in prej in nosi to tisto prijazno domačo obliko sabo, jo potem seveda nadgradi s tistem, ker se nauči pri Wagnerju pa pri Königu in še kaj, ampak neka oblika mu ostane domača in ko išče domačnost, mu to pride na dan. Ni to sam nagel pa lecta v srček, ampak še marsikaj drugega, kar je že v tem konkretnem prostoru nekaj stoletij. No, Ivan Vurnik je tako ali tako živel tukaj v družini Vurnik, podobrski družini s polstoletno tradicijo in v tej družini so spoštovali umetnost, cenili izobrazbo, spodbujali talente. Oče Janez je bil naročen na vso aktualno svetovno oziroma evropsko predvsem literaturo o najnovejših spremembah v umetnosti, v stavbarstvu, tako da je ta duh, vzgojen potem tudi s humanistično izobrazbo, očitno rezultiral v kombinaciji značajem Ivana Vurnika tudi v take rezultate. Vedno, ko se govori ravno o narodnem izrazu pri tem Sokolskem domu in pa pri tej znameniti slikoviti zadružni banki, se potem mogoče potiho doda, da sej mogoče pa ni tako zelo slovenski narodni izraz, ampak neko individualno iskanje, kot je bilo tako ali tako za secesijo značilno, iskanje individualnega izraza. Me veseli, no, da smo prišli ravno do Sokolskega doma, ker je tako impozanten in vreden debate. Če smem samo še spomnil, dr. Bogo Zupančič je pa v enem pogovoru o raznih urbanističnih detajlih Ljubljane spomnil, da pravzaprav točka, na kateri je Sokolski dom Ljubljani, je, če presekamo Slovenijo od severo-zahoda do jugo-vzhoda in od severo-vzhoda do Primorske, je to na neki središčni točki v Ljubljani in zaradi te široke ograje, ki je še okrog Sokolskega doma, je pravzaprav onemogočeno, da bi tam obstajalo neko krožišče, tako da je dejansko v nekem srcu Ljubljane ta zelo impozantna in zelo individualna in samosvoja stavba. Ja, mene veseli ta pogovor, ker v tem se še nikoli nismo tako pogovarjali iskreno, nenaučeno, bi lahko rekel, ampak izdoživeti ven. Jaz mislim, da je to njegovo pač najbolj izvirno delo. Je res, kot ste rekla, nek taka poganska katedrala, ampak je tudi poganska arhitektura in to pomeni, ne, da je pač rezultat ene kreacije, ki jo lahko opisujemo, težko jo pa dokažemo. Ne. In razen tistega, kar pa lahko doživimo, ne, ker ona ima res posebno značaj. To hičo smo seveda hodili plesati, to so najboljši plesi so bili. Moje mladosti so že malo starejši, so bili pač tukaj, ne, najbolj znameniti v Ljubljani. Potem je bila festivalna in tako naprej. Skakaj, to je bila tudi pomembna hiša, tukaj so bili tudi procesi, ne, po vojni in tako naprej, ampak to vseeno je neka stavba, ki je ena najbolj eminentnih stavb v mestu, najbolj nenavadnih, najbolj skrivnostnih in ki ima vedno, tudi danes, kamor, s kjere strani stopte vajno, ne, začute eno posebno vzdušje, ki jo ustvarja. No. Seveda, jaz se spomnim še, kako je bila prej, ne, ona je bila v bistvu en skansen, ne, na drugi strani je bila neka lesena tribuna, tam smo hodili, tam je bilo društvo. Vsega ni treba priznati. Ne, strelsko društvo je bilo v njej, se spomnim, ne, smo hodili streljati, zračno puško seveda. Ampak je bila v obliki kozovca, ne, gorenskega narejena, čopit, koliko mora biti, komilfo, lesen. Ne? Skakaj, na te stran pa en glorieta pravzaprav, ne? Kraljeva, prav, ne? Kraljeva loža, ne? Za upazovanje pač, oziroma prisotnost na zletih sokolskih. In tako. Tako je zelo je bil ta svet, zelo tiste pač, tribune ni več, nič kurga, ampak so pa spomini. Je fajn je reči, ne, a ni lepo enkrat reči, prije do tega, da v bistvu to je tisto delo. Ne, ker, lejte, je ta zadružna gospodarska banka je zelo zanimiva, lepa, smo zelo ponosni s to hišo, ne, ker jo, turisti tudi zaznajo, da je to nekaj slovenskega. Ampak vendar je to nek splet, vendar ga za neko oblečeno artarijo. No, ne, tudi
če pogledate, tudi če proporcijsko analizo naredite, boste videli, da je tako res. Ne? Ker je pogumno dejanje, ne? Njen interjer je seveda zanimiv, bolj verjetno kot... Ne? Ampak je taka oblika, veste, tako, mi smo rekli, malo površinska, ne? Vzameš nek tip stavbe, ne, že preizkušen in potem samo ga oblečeš oziroma mu daš čez neko prebleko, ker ga kar čez, ne, ker to je sicer zanimivo, ta obleka je tako kot tapeta, ne, jo nalepte čez kišo, čez vse in potem podaraš to obliko. Ampak vendar proti te skrivnostni ne, stavbi in kot ponavljam, ne, te atmosferi, ki nam je nudi kot je sokolski dom, pa ji ni para. Mislim, da bomo kmalu lahko naredili društvo oboževalcev in častilcev Sokolskega doma. Z veseljem bo to eno redkih društev, kamor grem. Samo kratka še digresija in ovinek, pa najlepše je tako ali tako hoditi po stranskih poteh, preden stečemo v zaključno ciljno ravnino. Omenila sem že prej pri kopališču Obla Gorica, to je bilo v začetku 30-ih let. Arhitekt Vurnik je inovativno, ekološko, zaveščeno, sodobno, energetsko speljal ne samo vodo, ampak predvsem vodo, da se je grela na bakreni strehi. Marsikdo ne ve, dokler ne gre natančneje proučevati njegovega dela, da je on hrepenel po uveljavitvi neke vrste celostnega načrta razvoja Slovenije, njenih zemeljskih zakladov in znanje ljudi. Če citiram, kot je on temu rekel, regionalni projekt za izkoriščanje zemeljskih zakladov Slovenije, predlagal ga je Banu Natlačenu že v 30-ih letih, ni ga realiziral in potem 45-46 on zaključi z delom na fakulteti za arhitekturo zaradi nestrinjanj, s ponujenimi novimi profesori in takrat spet stopi do oblasti, to je bil takrat Kidrič in pa kulturni oziroma prosvetni minister Ferdo Kozak. Srčno zagovarja pomen tega te svoje vizije, ki je bila verjetno ne enoletka, ne petletka, ampak res dolgoročen načrt, kakršnega pravzaprav niti danes ni, razen v določenih občinah, ki se energetsko že zelo daljnovidno obnašajo. Torej, imel je vizije, o katerih še mogoče niti danes nihče ne sanja, kaj šele, da bi jih uresničeval. Ni pa mogel z njimi prodreti. Ja, z vizijami težko prodrete vedno, ne. Če imate idejo, pejte na patentni urad, sicer pa... Ja, mislim na družba, ki se vizi nekako brani, sam zato, da ne bi treba hoditi bilo po njih. Nič kudga. Meni se zdi recimo mogoče zanimiv v tem kontekstu reči, v kontekstu sodobnosti, kakšen je bil njegov pogled na učenje in vzgojo mladih arhitektov. Mi točno vemo, imamo en zapis enega poročila, ki ga kjer je v Milano arhitektur doživi, organizirano mednarodno strokovno srečanje arhitektov, kjer ni bil vsak na katero je povabim tudi Vurnik in ker so vsak imeli svojo vizijo, podali svojo vizijo, kakšen ne bi bil študij arhitekta. In to je seveda zanimiv, se spomen pač njegovih besed, jaz jih ne znam, bi bilo treba iz arhiv, nekje v arhivu najde to pa potem prevesti, jih se pa seveda spomnil, kaj je tam zatrdil, kaj je tam poročal pravzaprav. Ne? In poročal je nekaj, kar je aktualno še danes, ker se, čeprav je čist drug kontekst, drug čas, bi bila špekulacija to primerjati, ampak vendar, kar je izrečeno, potem le drži, ne? Le ostane. Ne? Namreč on se, namreč podobno pot, kot je on, to je prav mogoče povedati za to družbo, je upravo tudi Janez Jagar. Janez Jagar je bil mlad arhitekt, če se ga spomnite, on je začel z iskanjem narodnega sloga, potoval po Sloveniji, to me se Ferdo Veseveldo ga je na to. No, pač, mogoče to vi veste, ampak on je bil en tak zagnanc, ne? A veste, v istem času pravzaprav. In tudi si njegove dela, ne? Ta narodna kavarna, pa potem tudi projekti, ki jih je imel še za Švicarijo in tako naprej, so vsi iskanje, zdaj,
tako uporabnosti slova, ki ga je sam odkril in prenesel iz pisanic in tekstilnih teh vzorcev iz Škofjeloškega muzeja, ki tudi jaz poznam. Skakaj je poskusil nekaj narediti. To je bil pač tih čas. No, ampak tudi on, ne, tudi Janez Jagar je potem končal z praktičnim pogledom na mesto. Ne? In on, kot veste, je bil Bidler v Minneapolis, ker je, ko je šel pač v Ameriko, še pred zaključkom prve vojne in potem seveda tam zelo podobno, no? Če smem, no? Saj res, no? Gradil cerkve, seveda v gotskem slogu, ne? Na gotski način, no? Se vendar je šlo za gotiko, ki je samo, kako bi uporabljala načine gradnje, ampak vendar potem ustvarjala neko tisto ozračje, ki je tudi ameriški arhitekturi, čeprav je to just right, a Sullivana, ne? Bila na, kako bi temu rekel, krantna, ne? Še vedno so hotel imeti take cerkve, kakor so cerkve, no? Ampak na drugi strani je pa on seveda se zavzema in tudi, kot vem, jaz še imam par takih, nekaj revij imam, pošilo tudi po vojni še k nam revije ameriške, da bi seveda mi spregledali, da arhitektura mora biti funkcionalna, praktična, da mora biti praktična smotra namenjena. Zdaj, on, tudi on je svoj nazor popolnoma spremenil, tako kaj ga je pač Vurnik, to je zanimivo. Spomnimo, da... Ker je prav spomen tle nanga tudi, ne? Mm. Ker je bil pač, kako bi rekel, človek, ki prekipeval od nekega zanosa, pač ta Janez Jagar, in je tudi hotel nekaj narediti, kot so vsi ti arhitekti, ki smo jih danes veliki imenovali, hoteli nekaj narediti, imel pa verjetno manj umetniške moči. No? Mm-hmm. No, ampak kaj je on rekel o... Glede študentov. Glede študentov, ne? In se spomnim, ki mi je potem Ravnikar nekaj to povedal, no, ampak še. Namreč on je predvsem rekel, da je največje zlo arhitekturi je formalizem, ne, in prav on. Ne, to se pravi, to razsvetljenje, ki ga je on doživel, to je bilo, mislim, da je leto 32-33, je moral biti res korenito, ne, da to je največja bolezen, ne, da arhitektura izhaja iz problema. In je treba mlade ljudi naučiti, da obladajo materijo, se pravi, da obladajo konstrukcijo, da bi lahko iz svojega lastnega intelektualnega močjo, iz svoje lastne duše potem tudi izviran izraz dal arhitekturi, s tem, da kot na način, ki prezentira razrešitev tega problema. Ovo je to končno, bolj po domačbeni. V tem je tudi izvernost. No? On je s tem podaril, da izverno arhitekture arhitektura je tista izvirna, ki na ustvarjalen način razreši določen problem, ki je vedno edinstven, ki ni primerljiv drugim. S tem se kaže njegova ta inženirska tudi podlaga. In on je potem tudi postavil seveda, da je arhitektura del znanosti, ne, ker ona pač naj bi izhajala tudi njen program iz vedno nekega objektivne analize problema, se pravi iz študij, ki vedno upeljujejo projekti, ki ne bi seveda tudi upeljevale študij arhitekture. Eno. Drugo je seveda tudi pomembno, da vsaka naloga, to je pa Plečnikova tudi, ne, zasluži enako pozornost. Ne, naj bo še tako mala, ampak ta pozornost je potem seveda naenkrat postane veličina z male naloge, kajti ni, treba je poiskati izvirno rešitev, ampak je treba jo znati tudi realizirati, že na fakulteti. In to je, potem enkrat me Ravnikar omenil, da bistvo šolanja arhitektov je, da jih učite arhitekturo, kot da se bo zgradila. In tudi projekt obeh je bil in tudi Ravnikar je bil projekt, če se spomnim, pač njegove prve te reforme, kakršna ne bi bila fakulteta oziroma oddelek za arhitekturo, naj bi bilo, da bi že tudi na fakulteti organizirala lahko eksperimentalna gradbišča. A veste, da bi tudi v prvem letniku lahko že študentom pokazali, kako se lahko nekaj zgradi, da bi imeli nek laboratorij. No? In to so pač ideje, ki jih je
no, prvi razglasil, ne, na mednarodne scene, bi lahko rekel Vurnik, ki je potem povzel Ravnikar in ki jih še zdaj nismo uresničili. Dejansko je Vurnik v tej svoji... Ne v celoti, no. Nekakšne projekte študentske realiziramo in smo ponosni na to. Vurniku se je zgodilo do leta 57, ko je dobil po skoraj 20 letih ne naročil, je dobil spet naročilo za pročelje Brezjanske cerkve in za dodelavo Marijinega oltarja in za kapelo svetega Frančiška Asiškega na dvorišču. Torej, to je bilo okrog po skoraj 20 letih intenzivnih projektov, je bilo to okrog 20 let, ko ni imel projektov, pa vendar je intenzivno načrtoval, kot da bo gradil. On je imel načrte za spomenik Osvobojeni Ljubljani, imel je regulacijske načrte za Ljubljano, za Bled, za Kran. Skupaj študenti je delal zelo intenzivno in vse vedno, kot da bo seveda to ustvaril. In anekdota pravi, da je imel doma krsto, kamor je začel s časoma vse te projekte oddajati. Da je bila pa njegova želja res intenzivna dati slovenskemu narodu, govori tudi tale citat. Moja želja je bila od vsega začetka delati za čast slovenskega naroda, pokazati tujim narodom, da imamo tudi mi svojo duhovno vsebino, ki ni nič manj vredna, kot so one nam tujih narodov. Vedno je zelo poudarjal, enkrat je zapisal odgovor Plečniku, to, kar zna sosed, znamo tudi mi, to, kar znamo mi, pa ne zna vedno tudi sosed. Tudi pravi anekdota, da je ženo Elene Kotler poročil z intenzivnim namenom, da za slovensko stvar pridobi še eno dobro ustvarjalko. Ampak, zdaj pa mislim, da bo tale citat Vurnikov požel nedeljeno strinjanje, enakopravnost v zakonu razumem tako. To, kar žena želi, to mora biti možu prav. Kar bi pa mož želel, to pa velja le tedaj, ako je žena s tem zadovoljna. Modr mož. Tukaj pa nimamo kaj dodati. Mogoče pred zadnjim ovinkom, naredimo zadnji ovinek pred iztekom v konec. A se dotaknemo, vama ustreza, da se dotaknemo Nuka, kot ga je s projektom leta 34 ustvaril, in njegovega intenzivnega razmišljanja o objektu, ki bi služil spet narodu, ali želita pred zaključkom še kakšen objekt izpostaviti, ki je bil po vajnem mnenju zanemaren? Izvolite, magister Zupan. Ja, Nuk je, lahko rečemo, klasična slovenska zgodba. In ob tem je tudi zgodba, ne, ki lahko pelje naprej. Ne, ker če imamo tist, kot je bilo rečeno, one man band, ne, in častimo samo enega svetnika na področju arhitekture, ne bomo prišli naprej. In ravno v tem, lahko je to tragična zgodba za enega ali za drugega, ne, ker tudi Plečnik je imel potem težave, ker je med vojno letalo padlo, pa še Slovenci imamo še danes težave, takrat je šlo 60 tisoč ptik. Italijansko, no, italijansko, ampak v službi nemške pošte. No. Tukaj je treba povedati, da je šlo spet za to dvojnost. König, Wagner, ki se vleče naprej. En arhitekt, ki daje, lahko rečemo, več pozornosti nekim tehničnim rešitvam in drugi, ki dela vizijo nekega templja, ki se tlorisno vleče tudi okrog svetega Mihaela na Barju in še kje. In mi to, kar zdaj imamo, imamo in jo treba vrednotiti in kot vidite jo vrednotijo tudi likovni kritiki in arhitekti z vsega sveta in so vedno bolj zadovoljni z njo, kljub temu, da je preobremenjena in da ima tudi kakšne čudne predelane kleti zdaj. Vurnik je pa žal bil tragični junak te zgodbe in je ostal, lahko rečemo, v teh učbenikih in prav je, da knjige o tem pišejo, prav je, da se teoretiki s tem ukvarjajo, ampak to ni velika zgodba, ki bo peljala, lahko rečemo, tudi analiziranje Vurnika naprej, ampak je del rojevanja slovenske osamosvojitve, del rojevanja univerze in del pač tudi, lahko rečemo, študija arhitekture kot
take, ne? Ker treba tudi vedeti, da takrat je bila arhitektura še del tehnične fakultete, kjer je bil prvi ne Plečnik, ampak Milan Vidmar, ne, kot evropsko znanstvenik in šahist. Mislim pa, da bi morali pri Vurniku dejansko pogledati to intimno plat, ki je bila skupaj s Heleno, ne? Ker za me je najbolj impresivnih Vurnikovih, lahko rečemo, utrinkov, je to, kako on postavi neko drobno vejco na Plečnikov kandelaber na rob Tivolija, ne? Tam, kjer praktično tragično umre njegov sin. In danes imamo nove heroje, ne? Prej smo imeli neke druge heroje, in zanimivo, tisti manjši kraj heroj večji hoče spomenik met ali pa več hoče bi zdaj v raznih medijih, no, tam pa nek Niko Vurnik ostane na tako drobni oljčni vejci, ki jo skoraj ne opaziš med spomenikom Primožu Trubarju in Ravnikarjevo mojstrovino, moderno galerijo. In takrat bi lahko Vurnik priglasil in zahteval in verjetno dosegel, da bi se tam postavil nek velik stebr ali pa neka piramida ali pa to, ne, ker je šlo dejansko za ilegalca, ki je življenje zgubil, ampak ne, on spoštuje Plečnika in njegovo svetilko in samo doda drobno znamenje. Ne. Tukaj se kaže neka kultiviranost nekega ustvarjalca, ki, kot vemo, je povabil Plečnika in kljub vsem pisanjem in nasprotovanjem, in to, ker je včasih bolj za rumeni kot za znanstveni tisk, se v teh realizacijah kaže človek kot tak. Ne? Ker pred 20 leti, ko je bila razstava Vurnikova v Ljubljani, je imel govor dr. Pavle Gantar in je med drugim rekel zelo lucidno, kakšna sreča, da vsega, kar si arhitekti zamislijo, ne postavimo. Ne? In dejansko, če gledaš kakšne načrte za Bled ali kaj podobnega, ne? Se verjetno s tem vsi strinjamo in tudi s kakšno Šperovo arhitekturo verjetno ne bili zadovoljni in tudi s Plečnikovo preureditvijo stopnišč na Ljubljanski grad, ki bi podaril vse razen semeniške knjižnice. Ampak to je bil tak čas in prav je, kot je profesor Koželj rekel, da arhitekti non-stop razmišljajo v nekih skrajnih modelih, ker jim je zdaj bistveno lažje, ker zdaj bodo delali 3D modele take in drugačne, lahko že kako skoraj enak ena in bomo potem lahko ugotavljali, to je pravo ali ni pravo, ampak tipično je, kdaj so nastajali te vizionarski projekti, ker ne samo Vurnik, tudi vsi ostali, tudi Fabijani s svojimi idejami prekopa, tako rekoč od Jadrana do Donave ali pa še kam dlje, pa Plečnik s svojimi vizionarskimi urbanističnimi načrti, to je v bistvu isti kontekst neke dobe, ki jo je nujno zato, da razumemo razvoj dobe in tudi urbanizma raziskovati, ne pa delati iz tega prevelike zgodbe ali pa nekaj prepotencirati. Ne? Ker še enkrat, jaz si ne želim tempeljske fasade stopnišča na Blejski otok. Ja, to romarsko svetišče sredi otoka bi mogoče bilo malo obremenjujoče za otok. To je, ko pravite, čas, recimo 30-ih let, no se zadnje čas, ko pri nas slišimo Kogojeve črne maske, v Ljubljani končno stoji Nebotičnik, Šubičev, mogoče skoraj zadnja vertikalno opazna arhitektura, v San Francisco gradijo Golden Gates, skratka, čas velikih tudi inženirskih podvigov. No, še nekaj hujšega, ne? Ker spet, če gremo od Oble Gorice, ne? Omenjali smo že Blovtka, takrat imamo mi največje skakalnice na svetu, ki so bistveno više kot Nebotičnik in takrat Ljubljanski Nebotičnik blagoslovita, kot bi se lepo reklo, dva stele in seveda Plečnik. Ne, ker tempeljček na vrhu Nebotičnika, iz katerega se je Fabijani kasneje rahlo norca delo, ne, ker je bil širše gledajoči urbanist, je postavila skupina Plečnikovih študentov, zato da niso presegli silhuete Ljubljane, Ljubljanske gradu in tako naprej. In to, kar je nam zdaj kot neka zelo zanimiva celota Vladimirja Šubica, v bistvu sploh ni Vladimir Šubic, ampak nek sintezni kompromis takratnega stanja razvoja Dravske banovine, kaj Slovenije še ne bilo. Ne. In še enkrat, tudi v kroniki, takrat, ko izidejo neke silhuete,
se najbolj vizionarsko kazalo skakalnice v Planici. Istega projektanta, ki je takrat sprojektiral slovenski avto pa slovensko letalo in ko smo imeli prvo letališče, že tudi, in takrat je bilo nujno imeti veliko vizijo, pa lahko gledati vsaj do Manhattana, če ne še dlje, ampak ostali smo pa na tej ravni. Ne? In če gledate miniaturo nekega Eurja, to je Mussolinijevo novo mesto pri Rimu, boste že v spomeniku Vurnikovem v Bohinjski Beli najdeli tako rekoč iste proporce ali pa iste ideje. Tako da tudi pri majhnih delih, tudi pri Vurniku ga ne smemo podcenjevati, ampak lahko vidimo v čistosti nekaterih drobnih spomeniških oblik veliko večjo vizijo, kot morda v nekih načrtih v predalih ali pa v muzeju arhitekture in oblikovanja. Pred kratkim se je končal Kanski filmski festival, tam je bila predsednica žirije, tokrat Jane Campion, ki je enega od komentarjev za delo sebe in kolegov rekla tole, sej uspeh je seveda krasen, ampak iz uspeha se nič ne naučimo. Mogoče celo, da stvari, ki so na vides neuspeh pri profesorju Vurniku, nas morda učijo za prihodnost še več. Naj zakrožim z enim citatom Vurnikovim, ki pravi, da sanjal sem nadčasovnost, univerzalno govorico simbolov, svetlobno igro, vse to sem iskal. Pa vas vprašam, je sanjati greh? Sanjati je dobro. Če ne prej, se vidimo ne na romarskem svetišču, ampak ob 100. obletnici recimo regulacijskega fantazijskega načrta Bleda. In če si res drznemo sanjati, lahko verjamemo, da bomo do tja prišli ne po eni, po dveh obvoznicah, severni in južni. Magister Gojko Zupan, profesor dr. Koželj, spoštovana publika, še enkrat Barbara Viki Šubic in pa Špela Kuhar, čestitke za vse to, kar se je steklo okoli vizionarskega Vurnika. Hvala vsem in lepe sanje.